So hello again. Uh, Here we have Enrika Tomšić. She's a so-called young researcher or a PhD student in Slovenian Mlada raziskovalka. She will speak in Slovenian. She comes from the town of Sovodje. Is that correct? Which is right after, which is in Italy, right after the border with Slovenia. It is true. My origins are in Sovodje, but now I live in Cividale, Ceda. Yes. Cool. Yeah, so she is a researcher, and her research is within a lab that we have here, the lab for organic matter physics, and I'm sure she will tell you a few words about that. The title of the talk today, of the presentation, is how to make a graphene sandwich. So I will leave it to her, and after she will finish, we will also have some time for questions. So yeah, think about the questions you want to ask her as well. Please go ahead. Tanja, hvala. Kakor je že Tanja rekla, jaz sem doktorska študentka fizike na Univerzi v Novi Gorici. In kakor vidite iz naslova, v svojem raziskovanju se ukvarjam s grafenom. In v teh nekaj minutah bom predstavila, kako se izdeluje grafenske sendviče. Organizatorji so mi posredovali pripravno obvestilo, o katerem ste seznanjeni in sedaj lahko grafeno. Torej, kakor sem že rekla, želimo v naših laboratorijih pripraviti grafenske sendviče. S takimi recepti lahko pripravljamo prožne elektronske elemente in poleg tega preko posebnih tehnik zasukanja grafena se lahko pride tudi do superprevodnosti grafenskega materiala, seveda to ob zelo nizkih temperaturah. Pa začnimo lepo po vrsti. Na tej diapozitivi imate, lahko vidite primer dvojnega hamburgerja, recimo našega klasičnega sendviča, in grafenske heterostrukture. To je tisto, kar ponavadi kličemo, oziroma lahko kličemo grafenski sendvič. Najprej se nam porodi ideja, ali imata res kaj skupnega dvojni hamburger in grafenska heterostruktura. Najprej, največja razlika je velikost. Dvojni hamburger oziroma kruh dvojnega hamburgerja je velik 12 cm, medtem ko moj grafenski sendvič je manjši od 40 mikrometrov. Ampak ne smemo pozabiti, da je grafenski sendvič, tako kot dvojni hamburger, narejen iz različnih slojev. Dvojni hamburger, na primer, lahko začnemo s kruhom, potem damo majonezo, paradižnik, pleskavico, sir, pleskavico, drugo pleskavico, solato, kruh ali še kaj drugega vmes. Grafenska struktura je sestavljena prav tako iz slojev. Najprej imamo silicijevo rezino, silicijev oksid na njej, zlato, ki je namazano na silicijevi rezini, en sloj grafena, drugi sloj grafena in še po vrhu sloj heksagonalnega boron-nitrida. Kakor klasični sendviči, lahko tukaj predstavimo sestavine za naš grafenski sendvič. Glavne sestavine so grafit, s katerega bomo kasneje pridobili grafen. To je posebna vrsta grafita, ki v angleščini kličemo highly oriented pyrolytic graphite, heksagonalni boron-nitrid ali šestkotni boron-nitrid. O teh dveh bom kasneje nekaj bolj podrobneje povedala. Silicijeva rezina,
različna čistilna sredstva za pripravo naše silicijeve rezine, to je na primer aceton, izopropanol, deionizirana voda, lepilni trak, različni polimeri, kot so polimetilmetafilat, in to so neke vrste plastike, zlato, in potem še različni dodatki, kot so na primer sol, poper, paprika za hamburger. Tukaj lahko dobimo molibdenov disulfid, tungstenov diselenit in različne druge dodatke. Seveda, kot pri pripravi hamburgerja imamo nože, vilice, krožnike, tudi pri pripravi grafenskega sendviča potrebujemo različne pripomočke. Najbolj važen je optični mikroskop, ki ga vidite tukaj. In s pomočjo tega optičnega mikroskopa lahko vidimo stvari, ki so manjše tudi od mikrometra. Tako da lahko vidimo tudi najmanjše dele najmanjši grafen. Poleg tega pa potrebujemo sistem za poravnavo dvodimenzionalnih materialov. To so tele dve platformice tukaj, pri katerih ki lahko z mikrometrskimi ročicami ki lahko premikajo grafen v različne dimenzije, tako da lahko lepo poravnamo naš grafenski sendvič. Poleg tega večkrat optični mikroskop ni dovolj, zato se poslužujemo EFM-a, to je mikroskop na atomsko silo, s katerim lahko vidimo še manjše do nanometrske dimenzije. In poleg tega lahko izmerimo tudi debelino našega grafenskega sendviča s pomočjo mikroskopa na atomsko silo. Seveda, vse to je pripravljeno v čisti sobi. Zakaj? Ker da ne bi kakšen delec prahu se ustalil nad našo heterostrukturo, nad naš grafenski sendvič in s tem uničil našo heterostrukturo. Poleg tega uporabljamo litografijo, to je način, s katerim lahko nanesemo elektrode, ki so velikosti tudi mikrometrov, najmanjši 2 do 3 mikrometra. Poleg tega pa uporabljamo razne sisteme za čiščenje, med katerimi je tudi sistem za plazemsko čiščenje, tukaj prikazan v tekstu. Ok, glavni akter našega sendviča je seveda grafen. Grafen je enoslojni kristal ogljika, kako vidite v tej sliki, in ga pridobivamo iz tele rude tukaj, ki je prikazana tukaj. In je nasplošno enak tistemu, kar se dobi v sredici enega svečnika. Seveda, v raziskovanju potrebujemo čim bolj čisti grafen in zato ga preko segrevanja skušamo čim bolj očistiti in s tem pridobivamo tisto, kar sem že prej omenila, highly oriented pyrolytic graphite. Če pogledamo iz malo bolj znanstvenega zornega kota, je, kot sem rekla že prej, grafen kristalna mreža ogljikovih atomov v obliki satorija, kako vidite tukaj, te majhne heksagonalne strukture, in je enoslojni kristal, torej sestavljen samo iz enega atoma, samo iz enega atoma. Prvič je bil izoliran v Manchesteru leta 2003 in izolirala sta ga ta dva profesorja Gain in Novoselov, ki so sami prejeli tudi Nobelovo nagrado.
Če poznate nekaj kemije, kakor lahko vidite tudi tukaj na desni strani diapozitive, grafen je ogljikov atom v grafenu se veže na 3 najbližje ogljikove atome. Medatomska razdalja je 1,4 angstroma in s svojimi 3 najbližjimi sosedi se veže s pomočjo teh orbital, ki so hibridizirane v sp2 orbitale. Toliko za nekaj kemije našega grafena. Pa zakaj hočemo študirati prav grafensko heterostrukturo? Ja, v prihodnosti želimo graditi elektronske elemente, ki naj bi bili najbolj etično in ekonomsko dosegljivi. In kakor vidite na tem čudnem periodnem sistemu, ki sem ga našla na eni evropski kemični spletni strani, je ogljik 6. najpogostejši element v vesolju, vidite tukaj. In torej, zakaj sploh ga ne poskusiti zarabiti kot glavni element v električnih materialih? Poleg tega, če se koncentriramo na grafen, grafen, seveda sestavljen iz ogljika samega, je 200-krat močnejši od jekla, kemijsko inerten, ima visoko toplotno in električno prevodnost in je prozoren in upogibljiv. Poleg tega je že sedaj uporabljen v različnih elektronskih napravah in obstajajo različne študije, ki skušajo uporabiti grafen v medicinskih in kemijskih senzorjih ali pa tudi v baterijah za shranjevanje energije. Poskusimo študirati grafen. Ob grafenu obstajajo še drugi sorodni materiali, ki so jih znašli nekoliko kasneje, od leta 2003, oziroma ki so jih izdelali nekoliko kasneje, od leta 2003. In to so lahko pavkovine, kot je sam grafen, so lahko izolatorji, polprevodniki ali prevodniki. Koncentrirala se bom na heksagonalni boronitrid, to je izolator, ki ima atomsko strukturo kot grafen, vidite tukaj ta šestkotnik. In ker pa niso prisotni ogljikovi atomi, ampak sta izmenično prisotna dušikov ali borov atom. Tukaj, kako vidite, tukaj sliki. Seveda, že ker govorimo o vojnostojnih materialih, potrebujemo substrat. Za substrat je klasična uporaba silicijeve rezine. Silicijeva rezina je polprevodnik in, kot vidite, tukaj imamo te zelo lepo pripravljene silicijeve rezine, ki so v uporabi tudi v vsakdanji elektroniki. Ampak pri naši silicijevi rezini potrebujemo neke vrste izolator na njegovi površini, zato preko površinske oksidacije, torej silicijevo rezino damo v kisikovo okolje, segrejemo in tako nastane na površini 285 nanometrov silicijevega oksida, ki, kakor sem že rekla, je izolator. Seveda to ne naredimo v našem laboratoriju, ampak kupimo direktno, tako je zelo lepo pripravljeno silicijeve rezine. Gremo pa k pripravi grafenskega sendviča. Najprej moramo iz grafita pridobiti grafen. In to naredimo s pomočjo mikromehanske eksfoliacije. To se zdijo zelo težke besede, ampak v resnici je recimo kar lahko iz grafita pripraviti grafen. En delček grafita damo na lepilni trak in potem
Počasi večkrat prenesemo ta delček grafita z enega dela na drugi lepilnega traka, dokler ne dobimo zelo tankih lističev oziroma dobimo zelo tankih lusk, tako da lahko vidimo, da so prosojne, če jih pogledamo proti luči, ampak pri tem moramo paziti, da grafen ne zdrobimo. In vse to lahko potem prenesemo na silicijevo rezino, ki je sicer tukaj zelo majhna, ta majhna kvadrat. Problem je ta, da na silicijevi rezini so grafenski lističi zelo razpršeni, so enoslojni, dvoslojni, imajo več slojev. In zato s pomočjo optičnega mikroskopa lahko enoslojni grafen prepoznamo in ga lepo vidimo, kot na primer na tej sliki. Na tej sliki imamo tale predel, ki je grafen, okoli njega je silicijev oksid, tiste rezine, ki so prikazane prej. In potem imamo še razne predele, kjer imamo grafenski dvosloj, torej dva sloja grafena eden na drugem. Problem je ta, pri optičnem mikroskopu nismo nikoli sigurni, kolikšna je resnična višina. Tukaj si lahko predstavljamo, da je grafenski enosloj. In s pomočjo mikroskopa na atomsko siklo lahko to preverimo. Mikroskop na atomsko silo namreč nam pove, kolikšna je višina našega grafenskega lističa glede na substrat. Seveda tukaj, kakor vidite, sem prikazala sliko atomskega mikroskopa tega predela našega lističa. In res se lahko tukaj razumemo, da je to res grafenski enosloj, ko višina tega lističa je med 0,3 oziroma 0,4 nanometrov. Sedaj pa smo pripravljeni za sestavo heterostrukture. Bomo začeli kar z vrha. Naša heterostruktura na vrhu ima heksagonalni bor nitrid. In torej podobno, kakor sem prej prikazala za grafen, lahko pripravimo lističe šestkotnega bornitrida, ki bom na kratko imenovala HBN. Torej, smo našli naš listič HBN, v tem primeru torej listič je visok 30 nanometrov, torej kar nekaj slojev heksagonalnega bornitrida, in nam postavimo to neke vrste ročico. Ročica je sestavljena iz pekla, na kateri smo nadeli neke vrste znamk iz PDMS-ja in PMMA-ja, to so plastiki, o katerih sem govorila prej, ki nam pomagajo, da lahko HBN odlepimo substrata. Kakor je prikazano tukaj, smo v tem primeru odlepili ta naš delček, ta naš listič heksagonalnega bornitrida. Tukaj je listič na začetku na samem substratu, tukaj pa se vidi listič, ko je pritrjen na to ročico. Seveda se ga ne vidi prav dobro, ampak to je dovolj, da ga lahko prepoznamo za tisto, kar bomo kasneje potrebovali. Sedaj z našim PDMS-kom na HBN lahko začnemo odtrgati en delček grafena. Torej, celo ročico bomo postavili na en delček grafena, mogoče tukaj ne vidite. Lahko pa vam povem, da je naš HBN listič na enem delu grafenskega lističa in potem lahko to odtrgamo in ostane le končni del grafenskega lističa na substratu.
Potem lahko nadaljujemo in odtrgamo še drugi del grafenskega lističa, ki je ostal na substratu, tako da lahko dobimo našo heterostrukturo HBN-VRGR na ročici, ki sem prej predstavila. Tukaj vidite mikroskopsko sliko. Imamo substrat PDMS-PMMA, HBN, en listič grafena in drugi listič grafena. Ok, kam pa bomo postavili to našo heterostrukturo? V tem primeru sem nameravala z mojo heterostrukturo pripraviti tranzistor in zato sem morala napariti elektrode na sveži silicijevi rezini. Zato sem uporabila litografijo, torej nekaj, ki nam omogoča, da narišemo, kje bojo potekale elektrode in sistem za naparevanje elektrod. V mojem primeru sem zbrala, da bojo moje elektrode zlate, kakor vidite tukaj, in to je slika elektrod, ki sem jo sama narisala. Ok, in sedaj nam ostane še, da položimo našo heterostrukturo na elektrode. Kakor vidite tukaj, tukaj je, kjer PDMS oziroma PMMA se dotakne substratov, tukaj se ga ne dotika, ampak tukaj lahko vidite manjšo heterostrukturo, ki potem vidimo najboljše tukaj. Sedaj imamo silicijev oksid, zlato, grafen in HBN. Tukaj se vidi najboljše. Zato sedaj imamo pripravljen grafenski sendvič in ga lahko uporabimo kot tranzistor, kot vidite tukaj. Tranzistor je neke vrste stikalo, ki se uporablja v računalništvu in lahko vidimo, da je grafensko stikalo lahko izklopljeno ali vklopljeno, kakor silicijevi tranzistori, ki se sedaj večinoma uporabljajo. Seveda, preko tega recepta je mogoče pripraviti vrsto najrazličnejših sendvičev. Tukaj, na primer, imamo ta sendvič pripravljen iz mnogih slojev. Sestavljen je iz grafena, seveda, heksagonalnega boronitrata in pa še molibdenovega disulfida, ki je polprevodnik, ki sem ga že prej omenila. To delo je, moram reči, še kar zahtevno. In sedaj pa bi vas želela vprašati, katera vrsta sendvičev pa je vam všeč. Še za konec. Hvala lepa. Okay, thank you, Erika, very much. Now we have some time for questions, so I invite all the participants to ask any questions or curiosities regarding this very nice presentation from Erika. While you were thinking, maybe I can ask some questions. So you said one of the applications is a transistor, but you also mentioned that it's possible to store energy like a battery, this graphene sandwich, right? Is this one of the applications as well? Or? Yes, it's not exactly one of the things I study, okay, but they are studying. Yes, they are studying this possibility of energy storage, but maybe more as an additive to batteries than the first actor of a battery, let's say, this way. So it's something that it's still under study. Research. It's not established. Yes. From what I know, yes. Yeah. But what about like these transistors? What is this? The status of this? Okay, this is a little bit more. Yeah, I have been to a seminar right now
they have been in the way of producing this massively, but yes, transistors are sensors. There are new ways. Okay, the main problem here is that it's something you have to transfer graphene from one place to another. It's something very specific. The main problem is to produce this massively, no? So there are studies toward this in this view, let's say. Yes, they're quite good at it now, and they are starting to produce this massively. Yes, of course, not so specifically as I do, let's say. I see. But and maybe last question, and then I will leave if there are questions from the others. So what is the main? Is there like a motivation with this like traditional transistors made with silicon? Is there some motivation why we would like to substitute this with Yes, the so-called organic? The main motivation is how fast the transistor is. No, as fast as if the transistor is faster, your computer works better. No, so with graphene you can, of course, achieve much faster transistors. Yes. Cool. I didn't know this. I thought it was some regarding of how easy it is to find silicon or how if you carbon see, or I mean graphene. I thought it was some. If you see here, silicon is compared to carbon, so it's not the main reason here. Yes, but usually to produce, let's say, batteries, you need much more complex or some elements that are not so used or present in space or on Earth. So this is the reason for the use for batteries. Yes, I think this is very. This is also very interesting. Yeah, regarding where batteries and all the materials, where did they come from? I guess we can talk this in another occasion, perhaps. Exactly, ethically thinking where all these sources come from. You know, we have carbon everywhere. I don't know, this lithium and all these elements. We all know where and how they come. No. Yeah, this is very interesting. So I will leave space for the other participants to ask some questions. If not, I would like to thank Erika. This was a very interesting presentation, and it fit perfectly with our theme of today, which is virtual scientific snack. So talking about graphene sandwich. Thank you very much for all the research as well you are doing and contributing for tomorrow's better world as well. I will say bye for now, and we will see each other again at 10:40. And our next speaker will be Saptashva, and he will talk about something quite different. He will tell us something how we can explore the universe with some specific telescope arrays. So see you then, and thank you, Erika, again. Sorry, I have a question. Please. Regarding the space industry. So they are constantly searching for new, better materials for rockets and etc. So Yeah. Could graphene be used in that manner, and what would be the best possible use for it in aerospace industry? I know there are research use in aerospace and also in airplane industries as a coverage for the airplane, because it can
it can be very you see here I say it's very hard material. It can help of course with this trespassing of atmosphere and all these things. I know they are studying this for airplanes and also for as a paint for water machines, something like ships or something like this. Okay, thank you. Okay, thanks again for the questions, and Erika again for replying. And as I said, so see you again in now 18 minutes. Bye bye.